Hi! Hello! Mi heißt du? My name is Katja and yours? Mi chiamo Diana. Ora vamos a hablar de nuestra escuela. Kaj? Ne. Tri jeziki so dovolj. Možnost Erasmus izmenjave. Organiziranje in vodenje vinskih večerov. Navezovanje stikov s potencijalnimi delodajalci. Možnost ogromne izbere praktičnega izobraževanja. In fleksibilnost urnikov in profesorjev. Vse to in veliko več ponuja naša stroka. Gostinstvo in turizem na Višji strokovni šoli Grm Novo mesto. Poleg te pa imamo še dva programa, in sicer upravljanje podeželja in krajine ter naravovarstvo.